Prav ta delavnica je mogoče dokaz k temu, da obstaja pomembna komunikacija med Luko Koper in lokalno skupnostjo in posebno z mestno občino Koper, da prav na tem delu, kjer je namen izgradnje novega pomorskega potniškega terminala, da postavimo ene take primerne, pomembne vsebine, ki niso pomembne in ekonomsko upravičene samo za Luko Koper, temveč za celotno mestno jedro, mesto, okolico, regijo in tudi Slovenijo, lahko rečemo. Torej, želja je, da umestimo čim boljše vsebine v to območje z največ možnimi ekonomskimi učinki.